Kdo je? Ana Gran. Ne, ne, ne mogoče je. Ne moreš biti. Kaj? Kdo je to? Evi, mogoče šla na... Samo malo. Halo? Prosim? Prosim, zaupaj mi. Kdo je to? Prijateljica, poslušaj me. Nimaš veliko časa. Kdo je to? Napačno številko imate. Poslušaj, ravno si razmišljala, kako bi bilo, če bi te kušnil tisti blond tip zraven tebe. Kako pa veš? Ni važno, samo zaupaj mi. Do tretje moraš priti, do ljudskega vrta. Zakaj? Prosim, pomagaj mi, reši me. Prosim. Ampak ura je že skoraj tri, ne bo mi uspelo. Deci! Ej, ne vem, izgleda, da je napačna številka. Pomoča kot dneva. Že v redu. Htel sem samo. Že pred samo, samo malo. A je kdo doma? Woo!